Dnevnik televizije Slovenija. Veliko veselja je bilo danes v šolah, saj je bil zadnji dan pouka v tem šolskem letu. 267.700 učencev se je tako za dva meseca poslovilo od šolskih klopi. Petrol ob avtocestah za malenko znižal ceno dizelskega goriva, medtem ko je ta na bencinskih servisih OMV-ja ob avtocestah še vedno več kot 2 evra. Voditelji držav Evropske unije razpravljajo o gospodarskih posledicah ruskega napada na Ukrajino. Največjo skrb vzbuja prekinitev dobave ruskega plina. Dobar dan. 267.700 učencev osnovnih šol in srednjih je v zadnjih urah prejelo spričevalo in se za dva meseca poslovilo od šolskih klopi. Naša ekipa je zjutraj obiskala enega izmed oddelkov 8. razreda v Logatcu, kjer so pred podelitvijo spričeval še utrjevali znanje. Z doseženim v tem šolskem letu, sicer še vedno pandemičnim, so tako učenci kot učitelji zadovoljni. Še vedno pa opazno težave opažajo pri socializaciji. Za novo šolsko leto si želijo, da bi bili morebitni ukrepi za zajezitev epidemije strokovno podprti, brez vmešavanja politike. Minulo leto je bilo kljub občasnim karantenam, maskam in testiranjem dokaj normalno v primerjavi z letom poprej. Meni se zdel zelo boljše letos, ker smo bili v šoli in sem prijatelje videl po dolgem času, ker lani, ko smo bili za ekrani, se nismo mogli toliko pogosto videti skupaj, pa naprimer pri odmorih se lahko pogovarjamo, brez da šteka internet. Ko nismo bili doma, smo se tudi lažje učili, lažje smo pridobivali ocene. Kako boš preživela počitnice? Neki na morju, neki doma, neki s prijatelji v družbi, neki na kakšnih različnih likovnih tečajih. Večinoma na morju, ampak kom doma bom pa verjetno spal. Predvsem zelo smo veseli, da smo lahko bili skupaj z učenci, da smo lahko končno realizirali naše načrte. Pozna se primankljaj znanja, a to se da nadoknaditi, pove učiteljica slovenščine. Bolj pereč in še vedno prisoten je primankljaj socializacije. Otrokom se pozna, da niso bili skupaj, več je mogoče osamljenosti, več čutimo nekih stisk v družinah, tako da to pa mislim, da so problemi, ki jih bomo še kar nekaj časa nosili s seboj. So težave pri otrocih, da so brez neke motivacije, bolj individualisti, a ne, in so to stvari, na katerih moramo drugo leto graditi. V novem šolskem letu si želijo predvsem, da jim ne bi bilo treba poučevati nadaljavo, da bi odločitve sprejemala stroka, ne politika, in da bi bilo slišano tudi mnenje šol. Včeraj sprejeti vladni uredbi o začasni odpravi okoljske dajatve pri dizelskem gorivu na črpalkah ob avtocestah že veljata. Petrol je gorivo že pocenil, ne le zaradi odprave dajatve, ampak je tudi znižal maržo. Gorivo prodaja po slabega 1,9 evra za liter. Najdraže je gorivo pri OMV-ju, ki je cene znižal le za 2 centa. Dizelsko gorivo v avtocestah prodaja za dobra 2 evra za liter. Tudi MOL na 3 avtocestnih bencinskih servisih v Prekmurju prodaja dizelsko gorivo precej dražje kot petrol in sicer po cent manj kot 2 evra. Zdaj vlada res naredila maksimalno, kar je lahko. Odpovedala se je še dvema dajatvama na gorivo na bencinskih servisih na avtocesti. Hkrati smo pozvali trgovce, da se odpovejo delo svoje marže in se tako maksimalno približajo regulirani marži. Seveda na avtocestih marža ni regulirana, nekatera zagotovila, nekateri trgovcev imamo, hkrati na drugi strani pa tudi smo se zelo, zelo približali, če ne celo dosegli želeni dogovor s strani avtoprevoznikov. Trgovinska dejavnost ni vojni dobičkar, je po pogovorih Trgovinske zbornice Slovenije z gospodarskim ministrom Matjažem Hanom dejala predsednica zbornice Mariča Lah in dodala, da trgovci stalno blažijo cenovne šoke. Minister Han obljublja tako imenovani rešilni kovček. Kljub temu trgovske skrbita pomankanje informacij o ukrepih, ki jih načrtuje vlada za blažitev krize in neuključevanje v pripravo rešitev. Dopoldne se je prvič sestal strateški svet za zunanjo politiko v novi sestavi. 15-članski svet vodi zunanja ministrica Tanja Fajon,
ki je razpravo namenila predvsem razmeram v Ukrajini. Na srečanje je povabila tudi tiste, ki so v minulih tednih vladi poslali pismi glede pomoči Ukrajini, med njimi Bojka Bučarja in Dejana Steinbucha. Vabilo je zaradi objave javnega pisma v časniku Večer dobila tudi Spomenka Hribar. Ključno sporočilo danes ali pa vsaj, kar smo se strinjali, je, da Slovenija oziroma Evropska unija mora ostati enotna. V tem kontekstu bomo najlažje reševali vse posledice te grozljive vojne v naši soseščini in za Slovenijo, ki je razmeroma majhna država, podpornica miru, je pomembno, da ostane predvsem dejavna pri sprejemanju vseh nadaljnjih ukrepov znotraj mednarodnih organizacij. Odbor za kulturo je zavrnil predlog poslanske skupine SDS za razpis posvetovalnega referenduma o spremembah zakona o radioteleviziji Slovenija, ki jih je v postopek vložila ista poslanska skupina. Po predlogu bi na referendumu volivcem postavili vprašanje, ali se strinjajo z odpravo obveznega plačevanja RTV prispevka. Člani odbora so sicer na začetku seje zavrnili predlog, da bi svoje mnenje o razpisu referenduma povedal tudi generalni direktor RTV Andrej Grah Whatmough, ki sicer ni bil vabljen na sejo. Določamo, da mesečni prispevek za dosedanje zavezance, tako fizične osebe, pravne osebe in samostojne podjetnike, postane prostovoljen. Torej, da se ljudje sami odločijo, ali bodo plačevali prispevek, koliko ga bodo plačevali in jim to prepustimo. Ker tega medija pač mislite, da ne obvladujete, ga je pa treba uničiti. Samo to in edino to je vaš namen. In tudi zato ste šli v posvetovalni referendum. Naj ljudje odločijo zelo demokratično. Čisto sprenevedanje. Čista zloraba. Voditelji držav Evropske unije, med njimi predsednik slovenske vlade Robert Golob, drugi dan zasedanja v Bruslju razpravljajo o gospodarskih posledicah ruskega napada na Ukrajino. Največjo skrb vzbuja prekinitev dobave ruskega plina. Še včeraj so podprli dodelitev statusa kandidatke za članstvo v Uniji, Ukrajini in Moldaviji. Med sklepe vrha pa so na pobudo Slovenije in Avstrije zapisali še, da so ga pripravljeni dodeliti tudi Bosni in Hercegovini. Slovenija je po besedah premijeja Goloba kljub temu, da voditelji statusa kandidatke za članstvo v Uniji Bosni in Hercegovini niso podelili že na tokratnem vrhu, kot je predlagala, dosegla pomemben premik. Na strani smo potegnili Bosno in Hercegovino iz neke vrste evropske pozabe, katera je bila dolga leta. Na drugi strani smo pa tudi zastavili neko okvirno časovnico, v kateri se bo pa lahko spet ta tema ponovno pojavila na Evropskem svetu in bomo prišli pol tudi do kakšne konkretne rešitve, ki bo tudi vas zadovoljila. Evropska komisija bo predvidoma do oktobra pripravila poročilo o izpolnjevanju 14 prednostnih nalog, ki jih je Bosni in Hercegovini pred 3 leti določila v svojem mnenju o njeni kandidaturi. Na vprašanje, ali se je Slovenija s predlogom prenaglila, pa je premier odgovoril. Jaz mislim, da ne. Jaz sem prepričan, da je to, da je bila razprava tako dolga in tudi na koncu prišla do konkretna zaključka, dokaz, da je bilo pravilno, da smo Bosno in Hercegovino spravili nazaj na dnevni red in da niso bili danes voditelji Zahodnega Balkana tu zastojni v Bruslju. Po njegovih besedah je večina držav predlogu naklonjena. Razlike so bile v stališčih do postopkov. Na vprašanje, katere so najbolj nasprotovale, pa je odgovoril. Veste, da format Evropskega sveta je ravno to, da o tem ne govoriš. Nimam namena o tem govoriti. Voditelji so včeraj podprli tudi oblikovanje Evropske politične skupnosti, ki bo vključevala tudi vzhodne in balkanske partnerice Unije. Četrti mesec ruske agresije so ukrajinske sile po več tednih srditih bojev dobile ukaz, da se umaknejo iz Severodonecka v vzhodnem delu Ukrajine. Ukrajinske enote bodo prerazporejene na strateško ugodnejše položaje. Boj za Severodonetsk je ključen za ruski nadzor nad Lugansko oblastjo. Guverner te oblasti je zatrdil, da umik ne pomeni vdaje. Kak raz sičas ta situacija, kada nahodit se prosto na razbitih за многие месяцы позициях, просто ради того, чтобы там находиться, не имеет смысла, потому что с каждым днем
пропорционально количество погибших на неукрепленных территориях может расти. Поэтому просто говорю защитники, но подразумеваю всех, это и солдаты вооруженных сил Украины, это и Нацгвардия. Ну вот они получили уже команду отходить на новые позиции, на новые укрепленные районы и оттуда уже нормально, полноценно вести боевые действия, ну и, соответственно, наносить урон врагу. Ameriško vrhovno sodišče je objavilo eno izmed treh najbolj kočljivih mnenj, ki bodo imele velike posledice za ameriško družbo. Razveljavilo je newyorški zakon, ki je zahteval utemeljen razlog za pridobitev orožarske licence, kar pomeni, da so pod vprašajem omejitve dostopnosti orožja v vsaj še petih zveznih državah. Konzervativni američani slavijo, upajo na podobno mnenje tudi o pravici do splava in omejevanju pristojnosti Zvezne agencije za okolje pri regulaciji izpustov toplogrednih plinov v zračje. V času, ko naraščanje nasilja s strelnim orožjem v ZDA primerjajo z epidemijo ter postreljenih v Buffalo in v Valdeju, deluje odločitev vrhovnih sodnikov absurdno. Guvernerka države New York, demokratka Kathy Hochul, poudarja spolitiziranost in polarizacijo sodišča, ki ne bi skušalo oblastem onemogočiti udejanjanje pravice in odgovornosti, da zaščiti državljane. We should have the right of determination of what we want to do in terms of our gun laws in our state. The federal government will not have sweeping laws to protect us, then our states and our governors have a moral responsibility to do what we can and have laws that protect our citizens. Guvernerka Hochul zato napoveduje sklic njujorške skupščine in nove zakonske rešitve. We're going to have training requirements. We're going to make sure that people have concealed weapons as specified training. We have a whole lot of ideas. And also look at a system where businesses and private property owners would have the right to protect themselves. Drugo ustavno določilo, ki opredeljuje pravico do orožja, je kratko in jasno in je del listine o pravicah. Pravica do orožja je ustavna kategorija. Če je stvarnost prerasla ustavo, ki je od leta 1789 dobila le 27 ustavnih določil, bi se morali Američani težave lotiti pri izvoru in spremeniti ustavo. Vsaka drugačna rešitev sproža spore in težave, a za sprejetje ustavnega določila sta potrebni dvotretjinski večini v kongresu in senatu, ratificirati pa ga morajo v treh četrtinah zveznih držav. V polarizirani Ameriki pa za kaj takšnega ni stvarne možnosti. Spodnji dom poljskega parlamenta je včeraj zavrnil predlog zakona, ki ga je vložila civilna družba in bi dovoljeval splav do 12. tedna nosečnosti. Poleg tega bi splav postal dostopen vsem ženskam starejšim od 13 let. Predlog je predvideval tudi seznanjenje s to pravico v šolah. Umetna prekinitev nosečnosti tako ostaja dovoljena le, če je nosečnost posledica posilstva, incesta ali kadar je ogroženo življenje nosečnice. V 66. letu starosti je po hudi bolezni umrl župan Kostanjevice na Krki Latko Petretič. Jeseni bi se mu iztekel drugi zaporedni županski mandat. V preteklosti je bil tudi podžupan in član občinskega sveta. Do nadaljnega bo občino vodil podžupan Robert Zagorc. Odločitev, ali bodo v občini razpisali nadomestne županske volitve ali počakali do jeseni, še ni znana. V Kranju so po sklopu projekta Zelene preobrazbe mesta včeraj pripravili okolju prijazno kulinarično prireditev brez uporabe plastike za enkratno uporabo in z minimalno količino zavržene hrane. Za kransko dolgo mizo so gorenski kuharski mojstri gostom postregli z jedmi, narejenimi iz povsem lokalnih sestavin. Merili so oglični odtis dogodka, ki ima sicer tudi humanitarno noto, 30 obrokov so podarili družinam v stiski. Med spletnimi novicami pa lahko preberete. Ob visokih temperaturah je v Sloveniji v večjem delu države že prisotna izrazita suša. Čas pandemije in razmah tehnologij sta marsikaj spremenila. Tako prepogosto pozabljamo sami nase. V podcastu Številke razmišlja antropolog Dan Podjed. Časnik Economist je Dunaj razglasil za najboljše mesto za življenje na svetu. Sledita mu Kopenhagen in Cirih, najslabše pa sta se odrezala Lagos in Tripolis. Prišli smo do konca prvega dnevnika, vabljeni spet v našo družbo ob 17. Hvala za pozornost, naredite si prijeten dan. Nasvidenje.